Minuli teden je minil v znamenju kratkega delovnega obiska nemške kanclerke Angele Merkel v Ljubljani. Po ogledu slovenske prestolnice in kosilu na Ljubljanskem gradu v družbi gostitelja premijeja Boruta Pahorja sta opravila pogovor o sodelovanju obeh držav na političnem, znanstvenem in gospodarskem področju. Premijer Pahor je ob obisku nemške kanclerke dejal, da si želi, da bi državi vzpostavili poseben odnos. Merklova pa je Slovenijo označila za verodostojno evropsko partnerico, ki uživa popolno podporo in zaupanje. Pahor se je v svoji izjavi za javnost spomnil na dogajanje pred 20 leti. Slovenija ne bo nikoli pozabila nemške podpore ob njeni osamosvojitvi, saj Berlin za podporo v tistih prelomnih časih ni zahteval ničesar v zameno. Po Pahorjevih besedah je Nemčija zelo pomembna politična partnerica, še bolj pa pomembnejša kot največja gospodarska partnerica Slovenije. Kriza v Nemčiji se namreč odraža tudi v Sloveniji in če bo nemško gospodarstvo se krepilo, se bo posledično krepilo tudi slovensko. Merklova je Slovenijo označila za verodostojno evropsko partnerico. Slovenijo je pohvalila za pogum pri snovanju reformnih ukrepov in urejanju odnosov s Hrvaško. Predsednika Pahorja je označila za politika, ki je 100% zavezan evropski ideji. Merklovo je sprejel tudi predsednik države Danilo Turk. Pred odhodom pa je Merklova na pogovor sprejela tudi voditelje največje opozicijske stranke SDS Janeza Janšo. Po neuradnih informacijah obisk ni minil samo v izražanju medsebojnih simpatij, temveč naj bi Merklova slovenskemu vrhu prenesla nezadovoljstvo nad političnim dogajanjem v Sloveniji, kjer se prepotrebne reforme v Sloveniji, ki se izvaja tudi drugod po članicah Evropske unije, zlorabljajo v dnevne politične namene in s tem blokirajo. Evropa mora biti po njenih besedah tudi verodostojna, kjer bo vsakdo naredil svojo domačo nalogo na področju ekonomske in javnofinančne politike. Evro ni samo gospodarski projekt, temveč je tudi politični. Zato je potrebno izvesti v vseh članicah Unije harmonizacijo davčnega in socialnega področja, je še poudarila Merklova. Torej pomeni, da prva dama na svetu ni bila kaj preveč prijazna na obisku v Sloveniji.